A mora zdaj vam spuliti vse Power cup. Opravičujemo se za vse nevšečnosti, je podcast o knjigi Štoparski vodnik po galaksiji, ki se jo preden je Douglas Adams o njej napisal radijsko igro, oziroma knjigo, oziroma 5, oziroma 6, ne? Čeprav, okay, za 6 smo rekli, Ne govor, ko bo ljudi začeli brati. Če večkrat omenil, več kot 100 epizod imamo, še smo zračunali, tako da... Kaj, hočeš šeti na 200? Pustimo čas od časa, dajmo pustiti. Tako. Ja, pa tam je ful mal poglavje, ko so ful skrajšali, sem preveril. Ne, glej, ja, se okay, ti bo... ne bom. Se ti bo roka posušila. Okay, v glavnem 5 knjig poznajo le redki prebivalci tega nepomembnega modro-zelenega planeta. Z brisačo bo poslušanje lažje. Štoparca vsak teden beremo Zi, Peli in Aljo. In se vam že vnaprej upravičujemo za vse nevšečnosti, ki bi lahko nastale v poslušanju tega podcasta. Živjo. Hej! In vsako epizodo obdelamo eno poglavje in zato lahko bereš z nami. Lahko začneš brati sploh prvič ali pa spet po 42 letih. Lahko pa se preprosto posluša podcast. To je ta podcast, ne kakšen drug podcast, ta podcast. Mislim, lahko poslušate tudi kakšen drug podcast, če što je. Ampak našega pa definitivno morate poslušati. Mislim, ful je dobro. Če to slišijo, ga že. Ja. Wow. Okay. Nekaj smo glih v prejšnji epizodi se je z Zemljo zgodil točno to, da je naredil Res je. Ampak veš, kaj je zanimiv, ne? Kva? Da Zemlje več ni? Ali kaj drugega? Je to, je. Ne, okay. Ker jaz sem zmeraj mislil, da jo bomo sami uničili. Pa so lepo eni drugi pa še. Suspenza ni več. Pa, a veš, tisto je bilo v nulti je bilo to, da je una gospodična se je končno zmislila, kako bi rešili vse skupne. Tam je še zmeraj malo boli, ne? Mislim, tako, da je šlo to v nič. Mislim, koliko stvari je lahko šlo tako v nič. Veš, kaj so se ljudje izmislili, kar recimo Douglas ni povedal. Ne? Ja, se zato pravijo, da so pokopališča so največje zakladnice, ne knjižnice. Kaj vse ljudje, tisti, ki so tam, so vse vedeli. Ja, to je res. To je verjetno res, ja. V glavnem, v prejšnji epizodi je pač raznesel Zemljo in zdaj je čas za opozorilo za kvarnik. Če ti je ta podcast všeč, ga lahko deliš, oceniš ali pa podpreš. Hvala za vse ribe.si. Zdaj smo pa čist nekje drugje, daleč proč v nasprotnem spiralnem kraku galaksije 500 000 svetlobnih let stran. Jaz bi sam to rekel, kar je veliko. Smo računali, koliko je recimo 4 svetlobna leta stran. Ne? To, koliko je Alfa Centauri, ki je nam najbližja zvezda. Ja, in to je zelo, zelo stran. 137 000 let, sam povem. Bi trajalo potovanje tja. Je mogel biti daleč stran, ne? Zaradi tega, ker to se preselimo na ta... Damogran. To je planet, ki je v bistvu neka zemeljska različica ruskega mezgorja oziroma tega območja 51, ki ga imajo recimo v Ameriki, ko vsi teoretiki zarod tam razmišljajo. Ali pač. Resnica je tam zunaj. Morate biti dosti stari, da razumete to. Če ne. Skali, Fejspunca. Glejte, mislim, govoreč o skali, ne? Ja. Sex education. Skali. Baby. Ja. Se je zgodilo. Resnično, your mind will be blown. To je sicer... Face je v sex education, poglejte. Serija je super. Lušna zadeva za nasmejati. Pa gender neutral.
pa genderno. Zabavno je. No. To je samo tako, nima več veze s štoprcem. Zdaj lahko to politično korektnost damo ven iz tega našega podcasta. Ne, lejte, bomo kdaj koga tudi užalili. No? Upam, da smo že kdaj koga. Mislim, srčno upam, če pa nismo, nam pa pišite, pa bomo. Žalimo tudi na ukaz. Donacije sprejemamo. Hvala za vse ribe, pika si. Se pridemo do večanega velepoteža. V glavnem srečamo modela, ki je res hupi fruit. Po angleško se mu reče Zaphod Bibelbrox, ampak za potrebe slovenskega podcasta bomo rekli kar Zaphod. Ja, za dravsko pa novine bo Zaphod. Bo kar redo, ja. In Zaphod zdaj glih v tem trenutku, ko ga srečamo, piči z svojim nekim ful hudim čovnom čez Damogransko morje in se ima ful fajn in lase mu plepolajo na obeh dveh glavah. Ja, tako. In ekstra roka, tretjo roko ima, ker je pač to kul. In tle bi sam nekaj povedal v krog filma, ker ga še manj maramo, kot 6. knjigo. Jaz ga sploh nisem gledal. Pravilno. Nisem hotel iti gledati. Noč ni zamudil. Vse je v redu. Peli ima zelo močno mnenje za tega, ker pač nima druge glave. Kar se strinjam, je velik fail. Pa tretje roke nima. A tudi tretje roke? Ima drugo glavo, sem je tako kar nekje. Stari, v seriji, ko so jo naredili v 80-ih, ko CGI še sploh ni bil izumljen, so mu naredili dve glavi. Pa tretjo roko. Mislim, zelo jasno je, da 6 glav bi mu lahko dal gor. Kot sem rekel, Peli ima zelo močno mnenje o tem, da s to tretjo roko. Kar se strinjam, velik fail. Bolj dve glavi. Je imel dve glavi, sem je tako čudno narejen. Ena se čez drugo zarola se, brez veze. Mislim, mogoče... Film je mehno, to sem sam hotel reči. Se v bistvu strinjam s tabo, sem pretežno neškodljiv. V glavnem... Zaphod je v bistvu predsednik imperialne galaktične vlade in še zmeraj je full cool. In pol Douglas razlaga, ne vem, celo stran pa pol, koliko je on full cool, pa koliko je on full v redu. Ne, v bistvu ga opredeli, kaj je Zaphod. Ja. Pustolovec, ex-hipi, lahkoživec, slepar. Ni, da ni. Mislim, a imamo mi tudi tazga predsednika? Nažalost, tazga predsednika noben nima. Pa je lahkoživec, je? Lahkoživec je, ok. Ex-hipi, ok. Daj gora, so sej. Se može, Ja, ne, sigurno je ex-hipi. Vse so šli, vse so imeli te hipijaške komune, ki so gradili železnice, pa hodili v razna mesta. A ne, kjega predsednika vi mislite? V glavnem, pustimo predsednika. Kaj še pravi o Zaphodu? Obsedeni samohvalec, obupna neroda v stikih z ljudmi in dostikrat na glasu, da je popolnoma čez les. Mislim, da to kar dosti... Pokrije veliko poli, bom to rekel. Pa tudi veliko predsednikov. Tako zgleda, da je to nek normativ za zbiranje predsednikov po svetu. Mislim, da je Douglas je malo tako pogledal, kako bi rekel, po polju. Pa je tako zelo dobro opisal. Pa takrat še ni bilo toliko očitno, kot zdaj. Ja. In tele presek množic je dober najdel. Sam pazi, veš, takrat še niti Reagana ni bilo, ne? Se to, ne? Ja. Ja, valjda. Kaj bi šli, joj. Po kom je mogel on to zmodelirati? A Tečerca je pa že bila, ne? To pa je bilo. Čekaj, pa Nixon je bil, ne? Nixon je bil, Nixon pa Tečerca sta bila. No, vse to je tudi kar v redu. Sam le, očitno. To je napisana druščina, ne? Lušen. Dober pogled v človeško psiho ali pa psiho predsednikov. Tečerca se je mogla ful učiti, ker ima je ful visok naraven glas, tako pač visok in se je mogla ful učiti, da bolj nižji govori, da bo bolj... Ja, ona je zelo piskala, ja. Da se je prav mogel učiti, kako nižji govoriti. Do takrat ni bila Iron Lady, pa še je. To je bilo peljivo dejstvo. In pol razloži še malo geografije, da Zaphod drvi od Božičnega otoka. Božičen pomeni majhen, ploščat in svetlo rjav proti otoku, ki je po golem naključju se imenuje Francija. Ja. Ta je spet stran. Je bilo cel kup enih golih naključij. Ja. Mislim, jaz bi sem to rahlo rjav za Božični otok. Je bil to tak dik, ki mi pač proslavljamo rojstvo
Jezusa, ki je ponovadi zmeri bel. A veš, Lega. pri nas je kao bel, ne, bil Ja. je pa na Bližnjem vzhodu rojen. ne, Tako da, V bistvu, Ker v definitivno bistvu je ni bil, bil. ne, vemo, da je bil žid. Ne? Mislim, po veroizpovedi je bil žid. Kdo? Ja, Jezus. Seveda. Ne, on ni imel Ne. veroizpovedi. Ne, on še. ni bil, takrat ni On je bilo. osnoval vero. Tako. Poh, te Ne, nima rad. samo on je osnoval svojo vero zato, ker se mu je židovska Ne. vera šla na živce, ker so Ne še bom, bili preveč ne, Ne, ne bomo ne, šli v to, a ne vemo, bomo šli v a to. vemo mi to ali mi ne vemo tega? A to ti zdaj govoriš kot fakte ali si ti izmišljuješ zdaj lihkar? To je bilo peljejo v dejstvo. Ja. Ne, noben ne ve. Ne ve, mislim, ker noben ni ne tukaj. Noben ni bil tam. No. No, Ne vemo. Ja, mislim, itak, da predvideva se, da je bil pač ne žid. ali naš strokovnjak za verstvo temu prikima ali On ne? je bil židovski kralj, zato so ga potem. rekli, ali niso? Ne, ker se je on predlagal za tega, ki so ga kao profesirali, Aha, da bo židovski kralj, zato so pol njega dali na sodišče, pa so rekli, da je fake židovski kralj in zato so ga križali. Tako da ja, on je bil židovske vere. Ja. Okay. Mislim, ja, to sem mislil. No, no, Ja, ne, ja, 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 če smo zaplavali smo smo čisto. če se ne vezemo. Torej, ostali smo pri Pri Franciji. Ja. Franciji. Ja. Ja, v glavnem, što se zdaj v tem, da ugotovimo, da v bistvu samo 6 ljudi pozna pravo ureditev galaktične vlade. Ne? Spet smo pri tej, po mojem, malo refleksiji celega sveta, našega zdajšnjega. Ja. In da je Zaphod idealna topovska hrana. Ne? Ker, Ja, kaj je on napovedal kandidaturo, ne, mislim, je se njim po mojem zdel, da jim je daril z neba padel. ja, Las Vegas bi rekel, pik. Narejen. Darjen. Ja. No, zdaj pa da slišimo našega predsednika, kako prebere citat oziroma definicijo predsednika galaksije. Gospod Pahor, izvolite lepo, prosim. Poln naziv. Predsednik imperialne galaktične vlade. Naziv imperialni se je obdržal, če tudi je njegova raba anahronizem. Dejni vladar je že nekaj stoletij skoraj čisto mrtev. V poslednjih trenutkih umiranja so ga vtaknili v stasis, polje večne nespremenljivosti. Vsi njegovi nasledniki so že zdavnaj pomrli in to pomeni, da se je oblast brez hudih političnih bojev pomaknila po hierarhični lestvici za klen ali dva navzdol in je prešla na telo, ki je bilo nekdaj le cesarjev posvetovalni organ, na voljeno vladno skupščino na čelu s predsednikom, ki ga skupščina izbere izmed svojih članov. V resnici pa to telo nima nikakršne oblasti, še zlasti predsednik je zgolj figura. Nobene politične moči nima. Vlada ga sicer voli, vendar za ta položaj ni treba dokazovati voditeljskih sposobnosti, temveč zmožnost dobro odmerjenih napadov besnila. Zaradi tega je izbira predsednika vedno do kraja sporna, vedno gre za besu vzbojajočo, a fascinantno osebnost. Njegova naloga ni, da bi vihtel žezlo oblasti, pač pa, da bi od njega odvračal pozornost javnosti. Po tem merilu je Zaphod Beaverbrook eden najuspešnejših predsednikov, kar jih je galaksija imela, no doubt about it. Od 10 let na položaju je že 2 preživel v zaporu zaradi goljufije. Zelo malo ljudi ve, da predsednik in vlada nimata nobene oblasti, od te peščice pa jih le 6 pozna pravo središče politične moči. Večina drugih na tihem verjame, da se na poslednji stopnji odločanja skriva računalnik. Težko bi ustrelili še bolj mimo. Sem Borut Pahor, predsednik Republike Slovenije. Za to branje se bom odlikoval z jabolkom navdiha. That's it. Hvala lepa, gospod predsednik. Za to definicijo predsednika galaksije si jabolko navdiha nedvomno zaslužite. Hvala za vse ribe. Kaj pa nas čaka zdaj? Jaz je pa ta veliki konec, ne? Oziroma veliki spizditis. Ja. Ne, veš kaj moraš še obdelati? Huluvu je. Kaj? Huluvu je. To so Ja, veš, kaj pride, ja, če je dvojni U, Ja, moraš podaljšati U. Huluvu. Ne? ja, Tam, ko pride proti Franciji, Zaphod, so vrli znanstveniki iz vse galaksije in tudi Huluvu, ki je super inteligentni odtenek modre barve, ki so ga za to priložnost prelomili skozi posebno prosto stoječo prizmo.
In tle bi pa jaz kot velik fan Pink Floydov povedal to, da je bil tudi Douglas velik fan Pink Floydov in na svoj 42. rojsten dan ga je David Gilmour povabil na špil, da igra kitaro na te zadnjih 2 komadih od Dark Side of the Moon, se pravi Eclipse pa... No, na te zadnjih 2 komadih. Eclipse pa Brain Damage, se upravičujem. Lepo. To je bilo iz glave, za vse, kar ne vem. Ni pogledal, vse iz glave. Nimam v zapiskih. Zato pravim, da je bilo iz glave. In sem pogledal ta posnetek, ker je slab, ga dobite v zapiskih, torej fan Floydov, tako že od early 70s. Se tale odstavek točno to pomeni. To je točno, to je bilo očitno. To je cel Dark Side of the Moon. Tako da, ja. No, hotel sem reči prej, peljevo dejstvo. Aha, ja. Pa še eno dejstvo, ne. Sem to tega pa naštekam, to mora pa Ne. Če sem naštekam. Naštekam, zakaj je bil vsa udeležen pri delanju albuma The Division Bell. Douglas mu je dal ime, v bistvu. Division Bell, ja. Stephen Hawking je pa govoril, je imel guest appearance nekje. Tega se celo spomnim. Tega nisem vedel za ime. Ja, no. Hudo? Ja. Spet peljevo dejstvo. No. Svaka čast. Hvala internetom. Interneti so the best. No, v glavnem, in zdaj, ko smo nazaj pri zgodbi, ne, se zgodi to, da očitno ima Zapkot nekaj za bregom, ne, vmes pa se še pomežik, eni punci tam med... Ne, pomežik ne. Ker on ni take, seveda pomežik ne. No, ten Robert zmore, pomežik ne. Pomežik ne, ampak pomnil sem se na to, da ima oranžen šal, ne. To je pomembno. Kot predsednik ima oranžen šal, ne. A poznamo še kakšnega predsednika, ki ima nekaj oranžnega. Ali pa kaj je oranžen. Ali pa cel oranžen, Sem slišal za kakšnega mogoče. Ja, dobro. Napoved prihodnosti mogoče Douglas, ali pač. No ja, misliš, da je bil... opis predsedniški drži. To, kar smo prej slišali, drži. To je absolutno res. Ja. In pol se zgodi to, da Zapkot nadaljuje s svojim šovom in rukne se gor v neko rdečo zofo. Ti se meni, ker prvič, ko sem bral, mi je bilo tako res bizarno. A veš, ko se rukne v rdečo zofo, v prozorni krogli. Ja, to so 70, ne? Tam so imeli radi prozorne krogle, pa velike fotelje. LSD pa heroin pa koko. Ja, mislim, če si videl kakšen... Če si pogledal kjerkoli film, science fiction film, si imeli vsi te jajčaste fotele in so bili vsi iz plastike in prozorni. Ja, to je res. Tako da tukaj po moje pač... To je res, ja. Sign of time se temu reče. Ja, no, aha. Ešarpa se je on šal imenoval. Ešarpa, ja. Oranžna ešarpa. To je bil znak predsednika galaksije. Ali to bo danes? Pa sem prehitil. Mislim, to niso napovedi, to so zapovedi, ki so za nazaj, veš. Ampak tle pa pomežik ne Triljan, ne. Glavno, tle je bilo cel kup ljudi, ne, ki so čakali na ta neverjeten dogodek, sicer so bili več ali manj sami te inženirji in vse skupaj, ampak je pa prenos bil. Je bil pa prenos prek 3D kamere, ne, ki je lebdela in skozi pač spremljala Zaphodovo. Ker od njega so vsi pričakovali, ne vem, zdaj, sej to, kar ti polkle razloži, ne, da je pač v bistvu samo 6 ljudi vedeli, kaj on počne, ne, se pravi, glih teh 6 ljudi je vedeli, da natanko popolnoma nič ne počne, razen to, da pač odvrača pozornost od funkcije, kjer jo je upravljal. Ne. Diverzija, skratka. Z eno besedo. Mislim, ne, predsednik z eno besedo. Ja. Tomata. Ja, sej, bi se isto. Ja.
In potem vsi so pričakovali, ne vem, zdaj od njega nek strašen govor. Njemu ga je itak odpihnil unga, ker so mu ga pač te modeli pripravili, ki je v tist morje, pa itak jim ni imel namena sploh nič pametnega povedati. Ne. Ker on je imel itak neko svojo agendo s tem dogodkom, ki se bo zdaj odvil. Zgodi se pa to, da se prikaže ena ladja. Res huda vesoljska ladja, 150 metrov dolga, vidka kot sprinterski čevelj. Čisto bela in presunljivo lepa, razumeš? Mi je všeč ta primerjava s šprinterskim čevljem. Mene edin pri tej primerjavi je mod to, kje so te, Špičke. čepki, ne? Ja. Brez čepkov, po mojem. Mislim, ker imaš vidkih stvari več, tako za ne, primerjavo. Ampak všeč mi je. Mislim, sej je kar na mestu. Ker šprinterski čevlji so res vitki. To je res, ja. Pol Zapkot, on začne, že prej reče zdravo. Ne? In pol še enkrat zdravo. In, vsi čakajo, ko je zdaj povedal. Ne? Mislim, da to zdaj je v srce se ga joč govor, veš, da ga bo podal. Ne? Ja. Škaj me zanima, a bi Alojz prevedel, po mojem je to high, ne, v angleščini, v originalu. Če bi to on prevajal, veš, kaj to je prevajal on sredi 80-ih, ne? Ja. Če bi on to sredi 90-ih prevajal, bi prevedel kako drugačko zdravo. Mislim, mogoče danes bi Bog dej prevedel. Danes ja. Lojz ni ta. Ne. Lojz ni ta. A smo sploh že povedali, zakaj Alojzu rečemo Lojz? Mislim, da smo. 0-0. A smo poslili to noto? Ja, mislim, to pa ne vem. To je vprašanje. To bo pa v bloopersih, DVD kupte. V glavnem, če smo slučajno ven zrezali Alojzu Kodretu, rečemo Lojz, zato ker se je v e-mail podpisal Lojz Kodret. Ker mi smo buddy z njim zdaj. Ja, zdaj smo že frendi. En e-mail pa naredi full stvari. Jaz se počutim povezanega z njim. Jaz tudi. Ne, hotel sem reči, na Štajerskem je zdravo, čist tak navaden pozdrav. Vsi se pozdravljajo zdravo. To je tako. To je res, zdravo. Tam je živjo in njihovo zdravo. Tako da mogoče je tu, in se ne vem, skje je Lojz. Mogoče je tukaj ta navezava, ampak... Lahko tudi, ja. Da je regionalno. Ne, pa je bil to kar tak splošen. Ja. V glavnem... Tukaj v bistvu piše še Triljan, kateri, ki jo med občinstvom jo Zapkot zagleda in ji navrže zdravo ljubica. Spet zdravo, ja. Ja, zdravo, ne se pravim. No in pojmen, da je končno nehal govoriti zdravo, ne? Ja. Zato, ker je vedel, da jim bo pa zdaj spustil neverjeten citat unga, ki so ga pač vsi čakali. In ki je pogledal v ladjo, jim reče, da je tako lepa, da jo bom kar ukradel. Ja, in so se vsi lepo nasmejali. Ja. Ampak on izvede diverzijo, vrže, kakšno bombo že, neko... Ja, pa če vsi zmrznejo. Paralizomatično bombo vrže, ne? In za krulj divji krik v veliki terci. Ja. Za nepoučenje je velika terca to, kar je v Star Wars. Se pravi. A to je Tarzan za one, ki smo malo starejši. To ni bil človeški glas, sam povedal bi, da to ni bil človeški glas. Tarzanov glas je živo dejstvo. On je to naredil mislim, so naredili, ne on. Mislim, da je bil hijen, pač različne glasove so zraven zmiksali. Kompilacijo naredili. Ja, to je zmiksen vse. Ja, in s tem se konča, kjer poglavje že zdaj? Četrto. Sam še 104. Čaka vas sam še 100 poglavij. Daljši bomo od Esmeralde in Dallasa. Čakajte, prav. No, ker smo pa glih tle, da bomo daljši od Esmeralde in Dallasa, vas pa povabimo, da preberete citat iz 5. poglavja, kjer se zgodi, da Pol ljudi ne ve, kaj je Dallas, vizda. Dinastija. Ljudje, ki ste Če kdo to ve, ki ste letnik mlajši k 80,
No, pa Kardashian, ne ve. No. Poglejte si te stvari, po mojem, tudi na Ni tega. HBO ni. To boste sami na torrentih najdel. Ne, to bojo. Sigurno, da je Dallas na torrentih. Misliš? Če pa ni, pa tudi. Kje je stari, to je bilo 80. Pa tudi nekaj. To mora biti na VHS-u nekje. Nekdo je dal to v 4-3 formato stari. Nekje zakopano, v neki kleti, tega ni. No, torej, Zihar obstaja. Če ne bo pa rerun naredili. Zihar je že. Ja, najbrž. Ja. Pošljite linke, prosim, se ne da bi pogledal, ampak me zanima. Če obstaja Dallas, Dallas 2. In ko smo spet pri tem, vas vabimo, da preberete citat iz 5. poglavja in ga bomo objavili v naslednji epizodi. V 5. poglavju se zgodi nekaj o vagonih, pa neki štoparski vodnik, ki je knjiga elektronska, pove nekaj par zanimivih stvari, tako da imate na izbiro ful stvari, ki jih lahko povete. Pošljite na e-mail upravičujemo se @zvpl.com. Z vami smo bili Aljo, Peli in Zi. In če ti ta podcast všeč, ga lahko deliš, oceniš ali podpreš. Hvala za vse ribe.si. Hvala lepa, čau. Čau. Adijo. Ajde.